Na Majerju so doslej na različne načine reševali problem kanalizacije, sedaj pa je občina s tako imenovanim akvaduktom priključila to območje na glavno čistilno napravo v Črnomlju. Da nismo samo cevi vlekli in bi bilo tudi ne, bom rekla, zgledno v okolju, smo naredili še pohodni most, ki mu rečemo akvadukt. Naložba, ki poleg akvadukta obsega tudi ureditev meteorne kanalizacije na Vojinski cesti, oporni zid in dostop do mostu, znaša 182 tisoč evrov, ter pomembno prispeva k varovanju okolja in še posebej reke Lahinje, pravi županja. Da gre za pomembno pridobitev, pa menijo tudi krajani, ki so se z veseljem sprehodili po mostu. Zelo lepo je za celo ulico, da bomo lahko peš prišli na Majer, v trgovino, v tako in na sprehod na lep zrak. Težko smo pričakovali na to, dočakali smo, pa to se ne bi zgodilo, če ne bila kanalizacija v vprašanju. Kot pravi županja, pa na občini že načrtujejo novo povezavo mestnega jedra s poslovno cono Majer, v kateri bodo letos v celoti uredili infrastrukturo. Intenzivno iščemo rešitev skupaj z Zavodom za kulturno dediščino, da bi naredili nivojsko povezavo, seveda najprej projektno, ki je bo dovoljeno, nivojsko povezavo za težje mobilne. In tudi za kolesarje, dodaja županja. Predsednik krajevne skupnosti Črnomelj pa upa, da bomo enkrat v prihodnosti, upam, da čim prej dobili tudi most, ki bo povezoval tudi ne samo za pešce pa za živali, ampak tudi za avtomobile, kamione in še kaj.